V poročilu so omenjeni primeri poslanca Magajne, župana Štiheca, Murska Sobota, bivšega kmetijskega ministra, poslanca Zmaga Jelinčiča Plemenitega, ne nazadnje župana Kanglerja, župana mestne občine Maribor, kjer smo bili priča temu, da se mu je dejansko prisluškovalo na zalogo oziroma bi se reklo, potrebno je bilo nekoga obsoditi, potem pa poskrbeti za to, da se na to obsodbo najdejo neka primerna kazniva dejanja oziroma njihove kvalifikacije. Na drugi strani pa je kar nekaj primerov, kjer bi bilo prav, da bi se ti posebni preiskovalni ukrepi glede na javno izražene sume o storitvah najhujših kaznivih dejanj, predvsem kar se tiče gospodarskega kriminala, ti ukrepi uporabili, pa se ne.